Kadar molimo, ne smemo pozabiti na svojo zgodovino, je spomnil papež Frančišek med homilijo pri maši v kapeli doma Svete Marte, kjer je tudi poudaril, da je Gospod na poti življenja vedno poleg nas. Zato je vernike povabil, naj ne dopustijo, da bi jih številne vsakdanje stvari tako raztresle, da bi pozabili moliti. Izhajal je iz svetopisemskih odlomkov. Apostol Pavel se v pismu Galačanom spominja svojega življenja in pri tem ne skriva svojih nekdanjih grehov, kar je Bog storil svojim ljudstvom. To je, izbral ga je in spremljal na poti skozi puščavo, je storil in še dela z vsakim izmed nas, je ob tem pojasnil papež Frančišek. Bili smo izbrani, to, da smo kristjani, je milost, milost ljubezni. Zato se je dobro spominjati svoje resničnosti, ampak v njeni konkretnosti, tako kot je storil Pavel, ki je priznal, da je kruto preganjal cerkev in ni govoril, kako je dober, da je sin tega ali onega ali da je plemenitega stanu. Rekel je, bil sem preganjalec in bil sem hudoben. Spominja se svoje poti in sicer vse od njenega začetka. Ta navada spominjati se svojega življenja med nami ni najbolj običajna. Stvari pozabljamo, živimo le v trenutku in zgodovino potem pozabimo. Vsak od nas ima svojo zgodovino, zgodovino milosti, zgodovino greha, zgodovino poti. Dobro je moliti z našo zgodovino. Spominjati se svojega življenja, kot je zatem pojasnil papež, pomeni slaviti Boga. Spominjati se svojih grehov, katerih nas je Gospod odrešil, pomeni slaviti Boga. Zato je Pavel govoril, da se ponaša samo z dvema stvarema, svojimi grehi in z milostjo križanega Boga. Njegovo opominjanje je bilo torej, grešnik sem bil, toda križeni Kristus me je odrešil, je v nagovoru dejal papež Frančišek.